Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Danes se bomo dotaknili pisanja številnih medijev, ki so jih zmotili visoki telefonski računi na mariborski občini, predvsem ta našega župana, ki naj bi v enem mesecu porabil kar za 1300 evrov telefona, ampak to seveda ni vse, to je samo vrh ledene gore, zato smo se odločili, da obiščemo eno od največjih socioloških avtoritet na tem področju. To je dr. Zorko, ki se je odločil in nas prejme v svojem kabinetu. Dr. Zorko, dober dan, hvala lepa za vaš čas. Ja, dober dan, zdaj, vi niste meni rekli, da jim bote zdaj o računu telefonskem spraševali. Jaz nisem mobilni operater, da imam izpiske. Ne, ne, to se rekel je samo vrh ledene gore, se gre za širši sociološki pojav, ne? Ja, kaj pa je, kaj pa ledeno goro se stavlja, mislim, drugač, temelji, kaj so, če je to vrh? Ja, no, mislim to, se veste, ne? Mutite, ne? Mislim, zdaj ne veste več točno, kaj bi... V bistvu sva se dogovorila, da boste o županu povedali njegovi poziciji. Županu vse najboljše, to je moj stanovski kolega, mislim, sociolog, jaz ga jemljem drugače kot vi, verjetno, ker tudi določene podrobnosti njegove poznam, namreč kot študenti smo imeli rekreacijo, tako da vem, odkud se to izhaja, če vzamemo v obzir njegovo novo partnerko, ki je južna američanka, to je pač druga kultura. Druge potrebe, če to si želite. In jaz Andreja vidim kot, mislim, on ima mogoče napačen ten, jaz ga vidim kot bolj temnega. Ne? Kot človeka, ki hodi v kopalkah po Copacabani, plaži, žonglira, plava hrbtno recimo v tam pličaku, kot pravimo, ne? In glumi ajkolo. Mislim, zato može določene atribute, med se pravim, jaz ga poznam, ker sem imeli rekreacijo skupaj, zato ga jaz drugače ga dojemam. No, ampak 1300 evrov recimo je kar dost, ne, tudi za župana. Ja, verjetno, mislim, zdaj ne vem točno, je pač povod, ko ljudje spremenijo način življenja, sveda dost pomeni že en telefonski klic, ne, in zdaj je, verjetno gospa ima slovensko mobilno številko, ampak dosti nekak lepše je moškemu teh let klicati na brazilsko številko, ne, ker... Mislim, bolj toplo ti je, ne, ko pač to pokličeš, ne, in zdaj koliko vem, da nista več samo na bažu, ampak že jo operirata z nekimi imeni, Nunjo Gomez, Joao Pinto, pa to tako, da je župan, ker tu že korak dalje naredil in tu verjetno od tu, ne, pač, bom rekel, kot del neke predigra. Mogu devet, ne, zaradi tega on drugi človek bolj zadovoljen in to je treba obzir zeti, ker zdaj, lahko imel telefona 180 evrov, pa na kartici 6 jurjev za masaže, tak pa nima, ne. Tako da je bil se občina na plusu, ne, za par jurjev, ne. Ja, hvala lepa, dr. Zorko, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.